Ja, jaz mislim, da mora v življenju človeka voditi naprej radovednost. To radovednost lahko potešite v šoli, lahko s televizijo, lahko z internetom, lahko pa seveda, ker sem pisatelj, veliko tudi s knjigami. Želim vam, da v prostem času čim več knjig preberete, če vmes kakšna moja, bom še toliko bolj vesel. To vam želi pisatelj Ivan Sivec.